Kot je bilo slišati na srečanju, predlagana reforma ne prinaša kaj bistveno novega za upokojence glede na lansko. Morda pa je v tem predlogu SPIZ-a 2 bolj kot v prejšnji poudarjeno to, da je pokojnina pravica na podlagi dela in uplačanih prispevkov. Reforma med drugim prinaša polno starostno pokojnino za 40 let pokojninske dobe in 60 let starosti brez dokupljene dobe. Tominškova se je dotaknila tudi izenačitve obeh spolov pri določitvi pogojev za upokojevanje. Zakaj ob tem, ko smo izenačili zdaj oba spola, pa vendar ukinjamo ženskam tisto pravico ali boniteto, ki jo pozna sedaj veljavni spis 1, da se je lahko starost znižala, če je bila zaposlena pred 18. letom. Pričakujemo od poslancev, da ne bodo tako hiteli, poudarja Bilbija in dodaja, da niso zagovorniki vnovičnega referenduma. Vse do nedavnega je tudi sedanja vlada razlagala, da reforma ni potrebna. Čeprav smo vsi vedeli, da reforma je potrebna. Zdaj naenkrat pa se nam spet strašno mudi. Tudi Jože Jazbec, kot predsednik Pokrajinske zveze društev upokojencev Dolenjske in Bele krajine, je prepričan v nujnost političnega kompromisa. Brez kompromisa ne bo šlo, vsak bo mogel nekaj popustiti v dobro vseh nas. Vsi smo na istem čovnu in prosim, da bi bilo tukaj dovolj realne pameti, da bi to naredili.